Gospod Divjak, nam lahko razložite, kaj pomeni, da se je predsednik vlade Golob znašel v nasprotju interesov v primeru Karigador? Nasprotje interesov je eden temeljnih postulatov pravil preprečevanja korupcije. Zakon pravi, da se mora vsak, ki odloča o sebi ali o kom drugem, s katerim je osebno, poslovno, politično povezan na način, da so ti stiki tako intenzivni, da bi morda zasebni interes prevladal nad javnim interesom, iz takšnih postopkov izločiti. Ta institut je pomemben zaradi tega, ker zagotavlja zaupanje v postopke, da ljudje verjamejo, da so se vsi odločali na podlagi objektivnih dejstev, ne pa zato, ker nekoga poznajo ali bi ga želeli kam postaviti in podobno. Ampak, gospod Divjak, premijerov odvetnik Zdolšek pravi, da tudi če bi se premijer Golob iz glasovanja na vladi izločil, da glasovanje ne bi bilo nič drugačno, da bi bil Subotič imenovan za člana sveta celjske bolnišnice, če tudi bi se Golob izločil iz glasovanja. To, ali bi bil gospod Subotič na koncu potrjen ali ne, je popolnoma irelevantno. Zakaj? Zakon govori, kot sem že povedala, da če se znajdeš v okoliščinah, ki bi lahko pomenile nasprotje interesov, se moreš iz postopka izločiti, ne glede na to, kakšen je bil tvoj vpliv na dejansko končno odločitev. Ampak gospod Zdolšek je zahteval tudi izločitev SMS-ov, ki so bili nezakonito pridobljeni in v katerih se dogovarjajo za premijerovo bivanje, dopustovanje v Karigadoru, v Subotičevi vili, ker so nezakonito pridobljeni. Zakaj jih vi niste izločili? Zdaj, na začetku je potrebno pojasniti, kaj pomeni nezakonito pridobljen dokaz. Nezakonito pridobljeni dokazi so tisti, ki jih je organ nezakonito pridobil. Recimo, je brez odločbe sodišča naredil hišno preiskavo, vdrl telefon, prisluškoval in podobno. Mi teh SMS-ov nismo pridobili sami. Na komisijo so bili posredovani, poleg tega so bili pa javno objavljeni praktično v vseh slovenskih medijih. Zaradi tega to ni nezakonit dokaz. Ampak gospod Zdolšek pravi, da je zahteval, da se iz odločanja izloči cel senat, ker ste vi bili okuženi oziroma ste vedeli za te nezakonito pridobljene SMS-e. Pa tega niste storili. Zakaj ne? Glede tega bi povedala dve stvari. Zakon o integriteti in preprečevanju korupcije zelo natančno določa razloge za izločitev članov senata iz odločanja o posamezni zadevi. V tem primeru nobeden od teh razlogov ni bil podan. Hkrati pa tudi glede na to, da so bili ti SMS-i javno objavljeni povsod. Če bi sledili zahtevi gospoda Zdolška, trenutno v Sloveniji ni človeka, ki bi lahko odločal o tem postopku, o tej potencialni kršitvi, oziroma če ponovim, kar je rekel danes moj kolega namestnik, človek, ki bi torej v tem postopku lahko odločil, se danes še ni rodil. Povejte nam, kako bo zdaj potekal naprej postopek v tem primeru in kakšne so lahko potem končne ugotovitve KPK-ja? Obravnavana oseba ima sedaj določen rok, da poda izjasnitev, se pravi svoje stališče, videnje te zadeve. Komisija, ko bo dobila izjasnitev, bo zadevo preučila in na podlagi tega ali izdala končne ugotovitve o konkretnem primeru, lahko bi pa sicer postopek tudi ustavila ali izdala novi osnutek, če bi morali izvesti neke dodatne dokaze ali kaj podobnega. Vi naj bi izdali tudi nov osnutek v zadevi Bobnar, pri katerem ste upoštevali pripombe premijera Goloba, vendar naj bi tudi v novem osnutku ugotovili, da je Golob kršil integriteto. Drži? Lahko potrdim, da smo prejšnji teden o osnutku odločali, da je bil osnutek danes odpremljen obravnavani osebi, kar pomeni, da ga bo gospod Golob oziroma njegov pooblaščenec sprejel v naslednjih dneh. Kaj smo pa ugotovili, pa žal ne morem komentirati. Ampak samo, če vi ne bi ugotovili kršitve integritete, v drugem postopku bi verjetno potem postopek ustavili, ne pa ga nadaljevali. Da, če beremo na zakon, je seveda tako. Povejte nam, kdaj se bo potem končala zadeva Bobnar? Očitek odvetnika premijera Goloba je, zdi se mi upravičen, da bi moral KPK postopek že davno končati, on pravi ustaviti. Se čudim, da v 3 letih tukaj ta del ni bil sposoben sprocesirati zadeve. Kaj pravite na ta očitek? Res je, 3 leta odločate?
Res je, postopek sicer traja 3 leta, vendar vsi vemo, da je kar nekaj tega časa bilo, če se lahko tako izrazim, praznega teka. Postopek je bil ustavljen zaradi zahteve tožilca, potem zaradi zahteve po izločitvi takratnega namestnika Simona Savskega, tako da se je postopek nadaljeval šele, ko sem sama avgusta lani nastopila mandat oziroma z zaslišanji, ki so bili decembra. Kdaj pa se bo zdaj končal ta postopek? Podobno kot v prejšnjem primeru Karigador, čakamo na izjasnitev obravnavane osebe in potem bomo s kolegom sprejela odločitev glede na možnosti, ki jih imamo na mizi, se pravi ali končne ugotovitve, ustavitev, priporočila, odvisno. Kaj pa pravite na očitek iz premierjeve stranke Gibanja Svoboda, ki so se pojavili danes, kjer pravijo, da vas ne vodijo dejstva, ampak da imate druge motive pri svojem odločanju? V Sloveniji imamo dolgo zgodovino politikov, ki so jih polna usta pravne države, zaupanja v institucije, v sodstvo, vse dokler se sami ali njihovi strankarski kolegi ne znajdejo v konkretnih postopkih. Takrat so pa ti postopki označeni za farso, za politično motivirane procese in podobno. Če pogledamo nazaj, recimo tekom prejšnje vlade, tudi za gospoda Janeza Janšo smo ugotovili kršitev določb nasprotju interesov. Pri ministru Počivalšku smo ugotovili kršitev integritete, enako pri ministrici Pivec. Vse to dokazuje, da komisija svoje postopke vodi strokovno, zakonito, na podlagi zakona. Ampak iz Gibanja Svobode vam očitajo tudi, da nekatere inštitucije želite biti nad zakonom in da se je treba vprašati, da služite nekaterim interesom oziroma katerim interesom sploh služite. Da, ti komentarji so se pojavili ob zadevi SDH oziroma zaposlitvenega postopka, ker komisija sicer ni ugotovila kršitev zakona o integriteti in preprečevanju korupcije, smo pa ugotovili korupcijska tveganja. In tako smo na podlagi 10. odstavka 13. člena izdali priporočila. Dovolite mi, da ga na tem mestu preberem. Če komisija zazna, da na določenem področju obstajajo sistemska korupcijska tveganja, izda priporočila za pravilno ravnanje subjektov, ki delujejo na tem področju. Skratka, prejeli smo prijavo, preverili smo zaposlitveni postopek, kršitve zakona nismo ugotovili, smo identificirali korupcijska tveganja in izdali priporočila. Ravnali smo torej natanko tako, kot nam nalaga zakon, drugače sploh ne bi mogli. Ampak očitek iz vlade na to, kar ste dejali, na vašo ugotovitev, je bil povsem drugačen. Da KPK v zadnjem času podaja priporočila, ki terjajo poseben razmislek glede meja vaših pristojnosti in se v njem celo spraševali o kompetencah senata KPK. Dve stvari na to temo. Najprej bi vsem tistim, tako politikom kot političnim komentatorjem, ki komentirajo pristojnosti KPK-ja, svetovala, naj si še enkrat preberejo zakon, da bodo videli, da obstaja pravna podlaga za podajanje priporočil in da načelnih mnenj več ne smemo izdajati. Kar se pa tiče drugih očitkov o kompetencah senata, mi smo v tem postopku upozorili na korupcijska tveganja, kajti postopek je tekel nekoliko nenavadno. Če lahko izpostavim samo to, javni razpis je bil objavljen sicer 14 dni, ampak v času praznikov, v tem času je bilo 8 dela prostih dni. Hkrati je sistematizacija SDH-ja za delovno mesto, ki obsega tudi skrb za korporativno varnost 13 milijard vrednih družb v državni lasti, kot edini pogoj določila napredno znanje Microsoft Office-a. Če povem po domače, Word moraš znati uporabljati. Ne rabiš biti strokovnjak za varnostna vprašanja, da ti je jasno, da je ta pogoj pa nekoliko nizek. Najlepša hvala za tale pojasnila.